Ne, tako, in to ni neče robe, samo to župri, ko se lahko zgodi, da se zaljubi. To sama zaljubljenost je pravzaprav, tako smo ustvarjeni. Ne, tako. A ste kdaj mogoče podvomili v Boga? Ja, tudi sem imel dvome, pa kukaj se včasih tudi imaš občutek, kada ni nič. Ne. No, pa sem se zmeraj sprašal, večinoma ver trde njihov Bog edini, jaz se pa potem to logično rečem, se pravi, potem v najboljšem primeru ima samo nekdo prav. Tako da, če bote slučajno kdaj za to, da greste, se lahko zmenil, da skupaj grejo. To bilo zanimivo. Pa se bova že uskladila, ne. Jaz seveda bom šel tudi kakšne slapove, pa redke pogledati. Ja, se je za obkraj pogledal. Vi imate tudi motor, sem slišal. Kako to, da se župnik za motor odloči? Dragi gledalci, danes je z mano Martin Golob. Res so se kar dolg časa pogovarjala, da sva prišla do tega le. Sem tudi zelo ponosen, da ste sledili moje potovanje po Kosovo, Albanija, Črna Gora, pa Makedonija. Pa tudi Ukrajino. A tudi to, no? Ja. Tako da takrat ste mi pol pisal, tako da sem bil presenečen in vesel in ponosen. Zdaj, Martina, sem prepričan, da ga vsi poznate, je postal prava spletna zvezda, en pravi influencer, bi se lahko reklo, ima sledilcev ogromno, ogromno. Tako da jaz sem prepričan, da bo tale intervju zelo zanimiv. Jaz imam kar nekaj vprašanja za njega, potem pa na vrsto še pridejo vprašanje, ki ste jih vi zastavili. V primeru, da še niste naročeni na moj YouTube kanal, se naročite, samo kliknete gumbek, naročite se, pa potem še zvonček. To je meni malo za podporo, da bom posnel še več takih zanimivih intervjujev. Dobar dan, Martin. Dobar dan, dobrodošel pri meni v Grosuplem. Ja. Sva tukaj le v večnamenskem prostoru. Ja. Ja, res vam čestitam. Je zanimiv gledati vaše vloge. No. Jaz vas občudujem, kako jaz namaram vode. Meni je smotan se kopati kar nekam. Da bi zdaj se tam ven je... Tudi v pogora, ko sem hodil, ne, pa Črno jezero, pa ne vem, Sedmere, jaz se nisem kol v pogor nekaj, še v Bohinjskem se nisem pravil nekaj kopil. Zmer mi je strah, da bi me kaj za nogo zagrabil. Ja. Znam, če me deš enega morski pes pojedil tam v Egiptu, meni je to zmer nekaj, imam to in tak strah. Vi pa kar vodo skočite, pa uplavate, pa tudi če ni banga. Meni je zmer bilo fascinantno, pa kje ste lazil tam, po brezpotju, klele, mislim, da se pride dol, pa ste šel. se pa či zapisal. ne, kapo dol. To je pa res zanimivo. Pa sredi ničesar raziskov najvišje vrhove določenih držav. Mislim, res. No, najlepša hvala za tako lepo pohvalo. Poven energije. No, za potovanje imam kar polno energije, ker me to zanima, ne? Sej to je, za tist, ko te zanima, imaš energije in meni na potovanjih mi res ne zmanjka energije, ker me vse to zanima. Kar se pa vode tiče, sem pa jaz nor na vodo, tako da meni najbolj všeč reke, slapovi, jezera, morja, plaže, tako da to zanimljiv. Obožujem in se grem tudi rad kopat. Kaj pa kač se bojite? Tudi ja. Tud. Kače se mi smotene. Enkrat sem še eno zagrabil, čist po neseč, ko sem plezal. In mi je še takole ven, da sem rabil kar nekaj časa. Mi je taka čudno bal. No, jaz sem se tudi zelo kač bal, ker so me doma tako prestrašili glede tega. Tam Češnjant Lovrenc teče reka Temenica in tam so me skozi strašili, da so kače noter v vodi, pa si so res bile, pa kje in so me preveč prestrašili in sem se tako kač bal, da če sem kačo videl, jaz sem tekel 500 metrov stran in potem sem imel tudi začetka, ko sem potval težavo, ker sem posod sem gledal, kje v kašna kača name skočila. Potem sem pa ta strah... odpravil. Prav sem ga pa tako, da sem se s tem soočil, veliko sem o tem prebral in kače bežijo človeka. Zadnja smrtna žrtev od kače v Sloveniji je bila, mislim, da leta 58, malo na pamet govorim, tako da
da bi zdaj glih jaz bil nasleden skoraj. Ne verjamem, ne. Tako da sem to članek napisal na blogu in mislim, če tiš članek se prebere, da imaš, da se jih malo manj bojiš, kač. No, no, bom poiskal, to bom ker poiskal. Tako bom poslal link, pa tudi bom tle opis videa dal. Mislim, da je koristen, ker veliko ljudi se kač boji. Jaz sem se jih zelo, malo kdo se jih je toliko bal, kaj jaz. In to, če imaš neke strahove, je težko. Se imam tudi še neke druge strahove, ki jih pa ne znam rešiti, ampak tega sem pa rešil. Pa, da, hvala lepo. Ja. Pa, da se ne bova samo men pogovarjala, sva tudi zato, da se uvam. Kako ste vi tako popularni ratali? Če imam jaz prav, kakor sem to spremljal, vi ste začeli te spletne maše v času korone in takrat se mi zdi, da je bil ta boom, ali ja. Se motam? Pa že ne dve let prej, se pravi od 2018, malo z vloganjem. Že takrat sem začel malo vlogati za spletni portal aletea.si, to je podprt strani založbe Družina in z njimi krasno sodelujem. In tam sem začel že malo prebijati. Potem pa, kar sodeloval, na začetku sem res zelo veliko sodeloval tudi z raznimi mediji, malo sem rato zanimil za medije in sem sodeloval v raznih radijskih, televizijskih oddajah, odgovarjal na mnoge intervjuje za časopise, tako da je za mano res nekaj lepih pogovorov, srečan in s tem so me potem nekako so me ljudje pač nekako prepoznali. Seveda spletne maše so bile tudi ena posebna zgodba in zraven tudi prenos po televiziji, ker je pa bilo res zelo veliko ljudi takrat zraven prisotnih. So bili nekako skup povezani, kar me pa tudi kar gane, no. Sem kar vesel te zgodbe in hvaležen, da sem lahko bil del tega. Super. Od kje pa ta ideja, to vaša ideja, vam do drug svetov? Reče, spontano. Najlepše stvari so spontane, a ne? Tako, ko ga recimo ta prvi vlog, ki sem ga posnel, je čisto nekako spontano ratil. Tudi čisto spontana ideja glede prenosa svetih maše se nisem mislil, da bo potem to šlo tako na široko. Res, da sem takrat že imel neko število sledilcev na Facebook profilu, ampak da bi šlo pa tako na široko, si pa nisem mislil. Jaz sem bolj zaradi mojih faranov, takrat sem v Bohinju, bolj zaradi tega, ne, takrat so vse zaprli in potem ljudje so dali za mašo, ne. Se je kom posel, da sem jo pravil, da je rekel, da je sam pokasiral, pa neče red. A ne, zato sem to posnel, da sem videl, da sem mašal lepo pravil, a ne. Ampak zanj se je pa pol temu pa toliko še drugih ljudi priključil. Ne vem, to je bilo res zanimivo. Mislim, da nas je bilo takrat vse malo tako, malo strah ali pa pač srečevali smo se za nekaj čist novim časom, kar nam je bil čist tuj, ne, kar naenkrat vsi zaprt pa noter biti. In mogoče sem glih tako ta pravo noto takrat. Jaz rečem temu, da je Sveti Duh pomagal. No, odziv je bil neverjeten, to sem jaz tudi parkrat videl, se mi pokazalo v živo, ne, in to je bilo, ne vem, koliko ljudi je bilo največ v živo. Ne vem, bo 6-7 tisoč na Facebooku. Ja, vem, ogromne številke so to bile, tako da ja. Ta slava, ki zdaj imate, vam godi, vam je všeč? Nočem se s tem ukvarjati. Kako mislite? Jaz sem naredil kar to, kar sem župnik. Dan zjutraj sem že mašval, pa bil sem tam gor na Lipo glavu. To je moje poslanstvo. Drugač, da bi pa kaj nekaj okrog tega se vrtel, pa mislim, da ne, no. Da imam neko število sledilcev, mi pride prav zato, ker lahko toliko ljudi lahko nagovorim. Se mi zdi, da je za nekega oznevalca Božje besede to dobro. Mislim, da to ni nič skregano s tem, da sem duhovnik, župnik, in to, da lahko nagovarjam ljudi, sej k temu sem poklican. Da bi pa zdaj se okrog tega vrtel, pa ni zato, ker
Nekaj je postati prepoznaven, drugo pa je vsebino pelet naprej. To je dvorezen meč. Ne? Ni samo to, da pač te ljudje prepoznajo, je zelo pomembno, da ti ljudem, ki te prepoznajo, tudi kaj daš neko vsebino in kakšen obraz kažeš. Se mi zdi, da je to tudi zelo odgovorno, ker tudi s kakšno napačno potezo, lahko vse to, kar človek recimo nekako se stavlja in tako lahko zelo hitro tudi zrušiš. Ne nazadnje z besedo, ki jo izrečem, a pa z dejanjem, ki ga naredim, mnogem upam, da zgled, da ne bi koga s tem pohujšal. Tako da se je gotov tudi, kaj v mojem življenju spremenilo. Se mi zdi, sem malo zaradi popularnosti, mogoče mičkem bolj odgovoren postov za dejanja in za stvari. Nekako malo bolj kukar odraso, tako, no, če smem tako reči, ne vem. Zato, ker se tudi malo zavedam posledic. Tako da to ni samo, to je ena velika odgovornost. Čas je tudi težko. Ni to samo, drugače pa živim normalno, ne, sem tukaj prisoten. Način mojega dela spremenil, še vedno rad delam vse iste stvari, se pravi, z bolniki, ostarelimi, z otroki, verug, starši, ljudje, pogrebi, vse pelem, vse isto kot zmeraj doslej. No, se to ni bilo mišljeno kako kot negativno vprašanje. Pač dejstvo je, da slavni ste in sem vsem hotel vprašati, kako na to na vas deluje, ker tudi mene kdaj kdo mi učita, da to snemam zaradi slave. Pa če sem čist iskren, mi godi to, ja, da me ljudje spremljajo. Sem vesel, tako kot ste vi rekli, da me spremljate, da vam je všeč. Ne? Tako da meni je to všeč in zdaj tudi do prav iskanje pozornosti, če to iskanje pozornosti ne bo. Meni je to ok, ja. No, tako in... Jaz mislim, da danes vsak vzame kamero, pa ki posname. Tako. In lahko se vsak v tem proba, poskusi, drugače pa ja, neče rečem, mi rad to delam. To mi je v veselje, se mi zdi, da bi bil moj življenje zelo izsiromašen, če bi se samo strogo svojega držal. In da bi bil zelo dolgočasen moj življenje, če bi, ne vem, samo v pisarni sedel. Da rad malo še kaj izraven, še naredim malo širše, da človek malo poskuša tudi pride do ljudi na neobičajnih poteh. Ne. No, je pa tudi tako, kot ste rekli, sigurno, ne? Ste rekli, da ste bili odgovoren postav. Nekaj se tudi naučiš iz tega. Ja, sigurno se naučiš, tako da... To malo po tudi, mojem, kaj še trdo kožo dobiš. Ne? Tudi to, ja. Tako da po mojem to tudi več pozitivnih stvari prinese, ja, kot negativnih. Ja, ne, mogoče tudi kakšno negativno. Ogromno enih lepih poznanstv. Tako, no. Ogromno. Malo se kje sem iz tega res tudi čez drugač vrat odprta. Ne, v bolenco dosti, kaj grem. Mislim, tukaj ne, tudi farani, kaj grejo, so v bolencah. In pol rad vidijo, kaj danes popolne bom šel in ga Marena obiskati. Krasen možakar, pa me pa malo že poglasil, a lahko še k meni stopte župnik, a lahko še kaj, je to čisto drugač, pa se mi to fajn zdi, pa mi je to prav lepo, da lahko še komu mogoče ti trenutek malo polepšaš. Ja, lepo. Ljudje vas imajo izredno radi, jaz tudi, ko sem enmo povedal prijatelju, da bom tole z vami intervju naredil, on je pa profesionalen snemalec in je rekel, joj, daj bom jaz prišel tole posnet, da bo bolj profesionalno, ker bi rad Martina spoznal, pa je on nevera, ne, ampak ste mu zelo, zelo všeč, tako da vi imate res veliko teh, bom rekel, sledilcev, ki imajo zelo pozitivno mnenje o vas. To sem prepričan, da je siguran tudi zato, ker ste zmeraj prijazni, nasmejani,
Pa me zanima, če ste kdaj mogoče tudi drugačni, imate tudi da vi kakšne slabe minute, da ste malo, da niste tako nasmejani, ja, da ste... Tudi znam biti citer. A ja? Ja. Čeprav se vas skoraj ne predstavljam. Ja. Mogoče malo to... Ja, znam biti malo tako včasih, tudi učeč, tih, razmišljujoč, hiter včasih, tudi se kaj mi je zima, ne. Pa včasih, ko v ruku čim, pride otroc šole, potem pa vse poučilenci skače. Tam se bolj težko smejim. Pač, normalen, čist normalen, ne, njih tako kot človek. Mogoče pa sem bolj vesele narave, pa zmer tudi skušam, da se kakšnih mejnih stvari razveselim, da mi treba delati velikih stvari, da bi bil vesel, ampak hočem mejne, recimo, danes jutri bo res te jutr. Že zjutraj bi malo prečesto, sem šel v cerku, tukaj bo, pa da to malo zaznaš, te zadeve, pa drugač me je Bog ustvaril tudi tako malo bolj veselega, tudi jaz imam rad ljudi, rad sem z ljudmi, rad se pogovarjam z ljudmi, pa tudi nočem se omejevati samo na to, odkot kakšen izhaj, ampak vsakega človeka, vsakega lahko človeka nekaj dobrega najde. Imam pa res zelo hvaležne sledilce, vem, ker se pogovarjam s kakšnimi drugimi, ki so tudi v tem svetu, ko vlogajo ali pa delajo spletne vdaje, pa ki so imajo včasih res kar malo zelo nizko kulturne odzive ali pa komentarje, se pravi besede, ki res kar prizadanejo, no jaz imam tega zelo malo, oziroma skoraj nič. Da bi me nekdo prav tako grdo provociral ali pa zafrkaval, nimam, no. Ne vem, sem zanj, če bravo ene, ki mi je kazal kolega, so bili pa res kar malo, sem bil kar malo žalost, ne. Tako da, jaz sem kar hvaležen, imamo zelo dobre followerje, moramo pa res paziti, tudi na internetu, čeprav se skrivamo za profiloma, ne. Mora biti tudi neka kultura, z vsakim profilom je neka živa oseba s srcem in dušo, ki pa je fajn, da smo tudi do tega spoštljiva. No in kako bi vi nekoga gledali, če bi vam bi nekaj fejsgrdega napisal, rečemo na en komentar, bi vi tudi grdo odgovorili ali bi lepo, kako sploh vidite to besedo, osebo je neka jeza, prves ali kako bi bilo? Jeza ne, mogoče, da recimo vem, da že tako včasih me je tudi kaj malo prizadela, pa se bo pa malo žalosten, ampak naučil sem se pa, da nisem šel nikoli nekaj v eno debato javno po komentarjih, ker se mi zdi, da ti so kar ne prideš do dna, kar nekak se pol ogromno meša in potem se ogromno ljudi stopi na eno in drugo stran, in potem je cela vojna. Tako da ne spuščam se, kar pustim primer. Pa mogoče malo molim za njega, pa bi si pa želel pa mogoče nekoč s to osebo srečati v živo, pa vprašati, kaj ti je takrat bilo, kaj ti je takrat prizadel, ali pa kaj si takrat doživljal, da si to napisal. Reči tako, dosti ljudi včasih kakšne druge težave, ki jih ima, mogoče to malo zlije ven. Včasih doživim tudi v pisarnji, pride ljudje, ne vem, v pisarno čisto neko tako, ampak potem, kar se name še kaj iznese, pa si mislim, ja, kaj pa se danes doživela, da se tako huda, ne? Ja, doma mi gre vse na robe, pa mož mi teži. Ja, a ne, nekaj pa manj pol, pa na župnika zaskaša. Ampak to razumeš, ne? To je pač že življenja. Vsak rapnik, pluvalnik, da se malo skašla, mnogim je to pač tudi socialna mreža. Ni pa čist fair do tistega, v katerega se pluva, no, tako. No, se popolnoma strinjam. Siguren, če nekdo nekaj slabega napiše, zelo grd ga, to je v bistvu njegovo kričanje na pomoč, ker ima neke težave in išče. Jaz sicer nisem toliko razumljiv pa toleranten, kot vi. Jaz zdaj tudi napišem nazaj, ker si rečem, pa se nisem jaz plovalnik čist za vse, da bom jaz pa do vseh
prijazen, kar je mogoče narobe, ampak jaz si kdaj pravico vzamem, če so oni nasramni, da sem tudi jaz. Mogoče ni to čist prav, ampak ne vem, če on lahko meni res grde stvari reče, zakaj bo jaz ne bi. Jo, jaz imam veliko tega, ampak mene apsolutno nič ne prezadene, sem se to navadil, čeprav ne bom pa rekel tamle 2015, ko sem to malo začenjal, so me pa take stvari zelo prezadele, rečmo, ne vem, je napisal, da sem, da nategujem ljudi, ne. Mu sem razpisano neko sansko službo, ker je sanska bila. Na Filipine sem enega sabo vzel, ne. No, in nič sporenga, mislim, vse transparentno, in da ti ljudje piše, da nategujem ljudi, mene je to takrat tako prezadelo, da sem se mislil vse s to avto človeka najdeti, pa se z njemu na štiri oči pogovoriti, ampak to je bilo takrat. In to mi je cel teden pokvarilo. No, danes mi pa to ne več, ker imam v glavi to, da pač tistega človeka nekaj matra, zato pa je nesramen, ne, mi kdo napiše, da sem grd. Jaz mu nazaj napišem, če bi jaz res bil tako grd, ne, pa bi bil ti dober človek, potem mi ne bi ti pisal, da sem grd, bi mi prej napisal, da sem lep, da me malo potolažeš, če bi bil res tako grd, ne. Tako jaz to gledam, no, tako da... O okusih se ne razpravlja prav pregovor. Dobro, to je to, ampak ja. Ne, mislim, meni na misel ne pride, da bi komu rekel. Ja, redar, ja, ne, ja. Mislim, tako da že to se vidi, kakšno kulturo ima človek. Ne. Ampak to pa še zraven, ampak glede na to, da imam 99% pozitivnih komentarjev, ja, se za un en procent ne bom sekiral, pa kakršno. Vedno en procent malo taki, tako. Ja, tako da... Glede na to, da ste slavni, pa tudi simpatični, nasmejani, pa kljub temu, da ste župnik, dobiste kakšne, bom rekel, ljubezenska pisma, povabila, vas kaj osvajajo. Zelo malo, pa ne vem, nimam tega občutka. Nimate. Ne, da bi zdaj po Facebooku mi kaj pisal. Ne, ni. Ni. Tudi kakšnih takih čudnih namigovanj ni. Mogoče to, ker malo tudi pazen, da jaz ne dajem bih nekega povoda za to. Ja, ja. Ali pa, da bi zdaj prav neki izzivov, ali pa nočem, da bi kakšne dvoumne stvari kaj je pisal ali pa tako objavljal. Ja, ja. Zato tudi, sam tudi tukaj malo gledam, tudi nočem, da bi se kaj, da bi kaj to ljudem dejal kakšne čudne čudna sporočila, no, tako, tako da nimam nekih teh težav ali pa tega, no, moram kar, sem kar vesel tega, no, zato, ker to pomeni, da me tudi malo to v tem spoštujejo. Da sem kar hvaležen, da tega ni. No, sem veste, bi... kako je, če se neka punca, ženska zalupova, se to... Pa to še ni se konc. Pa za lup, se ni to, ja. Da ni spoštovanje. Pa če jaz poznam in v naši fari in sosednjih, so bili kdaj kakšni župniki, ki je bilo zelo veliko žensk za lup, da niko njih. Ne, tako, to ni neče robe. Samo, to župniku se lahko zgodi, da se zaljubi. To sama zaljubljenost je pravzaprav... Tako smo ustvarjeni. Tako smo to v nas, to nam moraš... Tudi poročenemu se zgodi, da se zaljubi in poročeni in tako človeku deluje, a ne. Takrat lahko rečemo, Bogu hvala, še sem normalen, stvar funkcionira, pa tudi čas zaljubljenosti se mi zdi, da je en tak lep čas, ne, to je pomlad sredi zime lahko. Da je spomnato spravo, da še star štoro zeleni, a ne. Ampak potem moraš pa tudi malo razum vklopiti, ne, kva zdaj s tem, ne, kaj človek zdaj s tem ne hoče, ali bo zdaj, ne vem, neko zaljubljen skrgojil, ali bo sedel temu, kar je že zastavil, ali, a ne, za sabo pa potegne določena vprašanja in se mi zdi, da velike odločitve se ne odločajo v kriznih časih. In če je, zaljubljeno se je tudi malo tako krizni čas, zato ker takrat ima tla za maje. Takrat ja. Fajn, da se človek ne odloča in da
pusti stvari malo čakati, da se nekaj usede, da malo premleva, da par noči mine, da tudi mogoče kakšna solza pretoči se, pa kukorkoli, da se to malo prekali, pa se pa vidi. Kmal smo pa že zelo hvaležen, kolikrat se kdaj zgodi, joj, avto. Ja, tako smo narejeni, no? tako človek deluje, ampak mora biti poboje, no? Srce in razum. In to nekako je treba vedno. Fajn si je vsake stvari tudi malo pogovoriti. Vedno je zato dobro imeti kakšnega prijatelja, ko malo poveš, ti tole se mi je zgodil, ali pa tole doživljam, pa ne vem. Zato, ker nekdo z objektivnosti čist drugače malo vidi na sliko, človek, ki je samo eni godli, drugače vidi kot nekdo, ki pa gleda. Ja, tako si pol malo tudi pomagamo. Ko si ti zaljubljen, vsaj pri meni je bilo tako, pa tudi bi se upal trditi pri tistih mojih bližnjih kolegov, ki si zaljubljen, ne pošušaš ti nobenega. Ja. Čeprav celo ti kaj dobro svetujejo, pa celo misliš, da so ti navušljivi, da ti slabo hočejo, ampak v bistvu ti dobro hoče, pa to pol šele čez mnogo let pogruntaš, da je tako bilo. Moje izkušnje so take. Drugače vi kaj potujete, glede na to, da ste ta moje potovanje spremljali? Bolj imam take krajše ture. Vodem Romanja. Zelo rad grem v Medžugorje. Tudi meni je nekako Medžugorje, Bosna, zelo lepa. Rad grem kdaj tako za kakšno dvodnevno turco tudi kam sam. Rad grem s kolesom, ampak to vam šuki okolj. Ne vem, nazadnje sem šel s kolesom, tukaj recimo, ne vem, Suple, Viden, Dober, Pole, Struge, Žužemberg. In ki greš še bolj počas kolesca, imaš več časa opazovati in vidiš, koliko je to vse lepo. Drugače pa na tako potovanje, ki mi bo pa za zmeri ostalo v spominu, je pa gotovo po Pavlovih poteh, za 14 dni smo šli tukaj Grčija, pa pol od Grčije gor na Makedonijo, pa pol čez vesta Balkan do Slovenije. Je bilo nekaj tako zalepo, ampak to sem doživel kot študent, pa Škof Jamnik, je eno mehno skupino študentov teologije pelil na Škotsko. In tudi za 14 dni. In to je pa res nepozabno. Nepozabno doživetje. Mislim, da kaj ta zganom nikoli več videl. Letos sem bil vabljen, da bi šel v Ameriko. Tam je ogromno Slovencev. Tudi cel program so mi že napisali, da bi videl Grand Canyon, pa ne vem kaj še vse. Ampak se kar naupam je za tok časa v doma. Mislim, razlog delo. Razlog, ki je pač malo ta odgovornost, da sem tukaj na župni. Se kar malo bojim je za tok časa, tok delač v doma, ker nikoli ne vem kaj, da bi me ljudje rabili tlele. In zato, zdaj sem še, mislim, 3 leta sem tlele v Grosupljem in še 2 župni imam zraven in vera, da tudi ljudje spoznajo pa vidijo, da sem 100% za njih. Neroden bi mi bilo, če bi se tukaj doma karkoli zgodil, jaz bil pa nekaj delač. Pa bodi se to kakšen pogreb, ne vem, karkoli lahko pride. Življenje je vedno taka stvar, ki je velikrat nepredvidljiva. Zato sem pol se jim zrej zahvalil tem Slovencem, pa rekel, da mogoče pa še drugi priliki. Bi me zanimal, grem rad, zato ker je res se podoživet, ampak sem zdaj malo čutim na tako odgovornost, da sem rad nekaj klele v bližini. Kolikrat se je že zgodil, ko sem bil prav hvaležen, da sem ostal doma, pa da sem bil blizu doma, ko so me klicali, ko so kakšnega bližnjega izgubljali ali pa tako v kakšnih takih stvarih, da sem bil blizu, da sem lahko, ne vem, bil zraven in prisluhnil. Po tolažu in zdaj na začetku, ko sem tlele, da je to zelo dragoceno. Kako pa imate vi s svojim kolegi, se pravi s drugim župnikem, imate mogoče kaj dogovorjeno, da če bi vi šli to Ameriko, da on potem tukaj mašuje, pa tudi te stvari pomaga, če je? Smo dogovorjeni in se pomagamo, tudi tukaj imam jaz zelo dobro pomoč. Ampak tako malo gledam, tako, kar v eni gostilni
gospodar hiše je gospodar hiše. In je, ne, oče je oče. In tako, to vse sem zamenljiv, siguren, ko umrl, boš v svet naprej normalno. Ampak, dokaj sem pa klele, pa skušam čim več sebe dati. Sem bi tudi unem ljudem v Ameriki nekaj dal, tako da ste pa unem prikrajšali mogoče. Ne? Gotov, ampak zdaj, kad sem za tele moje farane, župligro so tle lipa glav in polica, za njih sem tukaj. Za njih sem najprej odgovoren. Mislim, zelo pohvalno, da imate tako odgovornost, tako da je to ne čutim malo to, zato ker imam tudi rad te ljudi. Bi rad tukaj, da bi res župnije živele tako, no, pa tudi lepo mi je, zelo lepo mi je doma biti. Jaz sem rad ta prostor, ta kotiček, vrt malo vzul nekaj in naredim pa to. Grem pa tudi zelo rad v svet, no, tako. Sploh v času študent sem res kar nekaj šel tudi v Švico, Francijo. Pelem zelo v Lourdes, za dva dni gremo z avionom. In tako, z kakšen avtobus in tako tudi moje farane, ne, vsak let gremo za 4 dni kam v tujino. Letos smo bili San Giovanni Rotondo, se pravi bil dol jug Italije. Drugo leto imamo plan, da gremo na Poljsko, Auschwitz, Rudnik soli, Krakov, Čestahova. Tako, no, zelo lepe je, na Portugalskem sem bil, ne, Fatima, Lisbona, kaj ti smo lahko di papa, kaj je že tiste rtni. Taki zelo lepi kraji, ki ti pustijo pečat. In tudi tako, s farani pa grem rad takole. Zato, ker potovanje, kaj naredijo, tudi takole, recimo za birmanski dariv, ne, jaz kar rečem botem, dejte jim omogočiti kakšno romanje. To je doživetje, ki ti ostane v spominu, pa vidva se povežata, skupaj odkrivata svet, a ne, nikdar ne opozabo te poti. Ti, če kupaš en dariv, vse lepo dobi dariv, vse graso, samo, a ne, vse se, mobitel, ki ga dobiš, že tako te je strašno zanimiv, potem pa ten dvakrat pa izgubiš do njega odnosa, ne. Potovanje je pa krasno darilo lahko, ne. Sploh, če potem zraven, da se pogovarjata, da doživljata, okušata, a ne, in tudi spoznavati svet je zelo drago, Bog nam ga je ustvaril, vse te kulture, vse, ne, stvarstvo je tako lepo. Pol tudi, kaj domov prideš, vidiš, kako je to doma lepo, a ne. Tudi to je res, ja. Vse te stvari, ja. Enkrat sem nekje prebral, pa jaz se s tem kar strinjam, vi se pa sigura ne, kakor ste zdaj povedali, da mora človek sebe na prvo mesto postaviti, vi sigura to ne upoštevate. No, vse, ja, tudi v Svetem pismu piše, ne, ljubi svojega bližnjega, kakor samega sebe. Ja, tudi moja odgovornost in dolžnost je, da za sebe skrbim. Kar se tiče spanja, zdravja, da športam, ker gač tudi ne moreš funkcionirati. Tudi jaz moram, a ne? Če želim nekomu pomagati, moram tudi sam biti pri močih. Siguren, tukaj se pa jaz še malo tudi lovim, kakšno ravnovesje. Sem mislim, da je ta malo umetnost ravnovesja, koliko in na kakšen način. Zopet se mi zdi, no, tako skušam tukaj upazvati starše, a ne, starši imajo tudi velika to odločitev, otroci, oni in njihova karijera, pa družina, ne. Starši imajo tudi ta izziv, katere stvari, kako določene zadeve postaviti na prvo, drugo, tretje mesto in potem to vmes mešati, enako v mojem življenju, no, tako. Se mi zdi pa, da imamo mi to že noter malo vraščeno v nekako v moj vrednostni sistem, ker sam izhajam iz kmetije, ker smo živeli tako dosti preprost. Starša sta bila zelo pozorna na nas in na kmetijo, pa skoraj smo skrb delali, tako da pravzaprav se nekako drugače sam ne predstavljam, no. Je nekako to malo v meni. Mi ni težko
urnik ali pa termine spremeni, če želim komu še kaj ustreči ali pa preskočiti. Da se marsikaj, če čo hoče. Ste mogoče kdaj razmišljali, da bi šli na Madagaskar, tam so te ja. Misioni, pa ta Pedro Peka ja. Je tam, ga poznate mogoče? Veva drug za drugega. Aha. Mi je poslal en križ z njihovega lesanarja in pa gor se je on podpisal. Poznam njegove sorodnike tukaj tudi v Sloveniji. Sva se osebno srečala, ki je prišel enkrat v Slovenijo, ampak on ni vedel za me, jaz sem za njega vedel, jaz sem takrat prišel samo njega poslušati. Mi je silno karizmatičen mož, me je tudi tako malo za zgled, tako občudujem, ne, cel mesec zgradil, pa nič je pregoru, tako to on črpa, ne. Kakšno moč in ljubezen ima on očitno do tistih ljudi in do sveta. Jaz sem gledal dokumentarec. Ja, ja, ta, kaj že, od Možine. Ne vem, če ga je bil, ampak gledal, posnet, prav tam na Madagaskarju. Ja, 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 mislim, to. Da je to Možina šel dol pa naredil na, za RTV dela to reportažo. Zelo, zelo dober je tis dokumentarec, žal si ga prvi ruko pogledamo. Nisem bil na Madagaskarju, ne bi rečel Petri v Peki samo kot en turist, ki bi se ogledal, kako on dela. Vi se pa rad srečil, da je tako z njemu, pa kakšno besedo spregovoril. In tudi Slovenci imamo zelo dobre, če rečem tako, misionarje na Madagaskarju drugod po svetu, ki so pustili svoj pečat in ga še vedno puščajo. Super. No, pa imate potem željo iti na Madagaskar ali ne? Ne, bom kar nekle. Zato, ker se mi zdi, da je Slovenija kar tako lepo misijonsko področje. Ne, ne, mislim, ne mislim, da bi šli kaj zavedno, ampak ne vem, za 14 dni, 3 tedne obiskati. To bi šel, ja. Mogoče pa kdaj. Tega kolega ja. V Opeko, ne, pa mogoče malo pogledati, se je zanimivo. Ne. Ja, to bi pa šel, ja. Ja, v glavnem, no, jaz imam nameniti... Enkrat na Madagaskar, prvič zato, ker me zanima, drugič zato, ker bi tudi rad do tega Pedro Peka prišel, ga kaj vprašal, malo pogledal. Tako da, če bote slučajno kdaj za to, da greste, se lahko zmenil, da skupaj greva. To bilo zanimivo. Pa se bova že uskladila, ne. Jaz seveda imam šel tudi kakšne slapove, pa redke pogledal. Ja, se je ob kraj pogledal. Ja, tako da... Madagaskar tudi, ker je tako velik otok, me nekako popotniško tudi privlač, tako da tista drevesa so zanimive na Madagaskarju. Tako da to imam že dolg časa v ožjem krogu iti na Madagaskar. Moji prijatelji so šli, v cerkev vstaja na taka skupina pota, ko mladi gre do misionarjev. In vem, da je velik mladih že šlo tudi do Petre Opeke, nekako so zbirali sredstva, so šli tja in tam so pomagali cel mesec. Ali so v kakšne skupine vodili, nekako malo misionarjev pomagali. In vedno so prišli nazaj navdušeni, ja, ja, polni to... ognja, veselja, čist drug pogled na svet je tudi da. Meni je kamorkoli, kjer živijo Slovenci, zanimivo iti, ne? Tako da tudi Madagaskar, tudi v Argentino bom enkrat šel, ne? Pa se bom tam povezal s kakšnim tem izseljencem. Čeprav vem, da bojo komentarji, ne, da so zdaj tam sam tabeli, pa pa tret, ampak ljudje mene so. To ne moti. Jaz vem, da bom tam lepo sprejet. Jaz vem, da bom mene dobre informacije dobil, da bom tisto deželo čist drugač doživel. Če imaš tam nekoga poznanga, tako da to bom siguran šel, pa se ni zdaj to tudi... V Argentini jih je največ, se mi zdi ogromno, Slovencev. Ogromno, ne? Pa dobri so. Ne. Res, ogromno Slovencev v Argentini in vem, ko so tudi gledali prenose svetih maš, ko so bili veseli in tako sem jih tudi jaz vesel, ko pride v Slovenijo na obisk, se zelo pogosto tudi pri meni tlele v Varožu stavijo, pa ne, sem mi tiste argentinske slaščice Alfa Hores, kva so že nekaj tada, zapravo posebno argentinsko. Ja, in ne, to so kaj, pejte, in rad vas bodo sprejeli, to bodo, pa stregali, to so dobri, to so dobri. Pa ne, da zato, da bom šel, da bom nekaj profitiral, ampak predvsem ta odnos, ker jaz tudi, ne,
v Bosni, ko sem, rečemo, bom rekel, namerno, kje v kakšni vasici, kje vprašam za pot, pa tudi, če jo poznam. Zato, ker vem, da me bo človek povabil na kavico, ponavadi še na kaj več, pa ni zdaj to zato, da jaz hočem zastojno dobiti tisto kavico ali pa kosilo, ampak zato, ker me to zanima, kako da mal človek pove, kako te me želijo, ne, to mi je največ se tudi potem vrnem to z nekem darilem, pa tako naprej, ne, ampak to mi je zanimivo. No, sem pa drugač ta, tudi celo v Banja Luki sem se dobil s predsednico, ali, mislim, da je bila predsednica tega te, bom rekel, slovenskega društva, ne, tako da to je posod. Ja, zanimivo, ne? So jih samo vso srečaš. Ja, če... Je moj ta glaven pogrebnik, klele, v Rusuplem, on je iz Argentine prišel v Slovenijo. Iz Argentine prišel v Slovenijo. Ja, drugač, je rekel, je tudi kar težko življenje tam. Da, s kriminala in tako, ampak Slovenci pa skrb držimo, to pa. Ja, se to je zmeram tako, da če je nekje, so ljudje manjšina, ne, bolj skrb držijo in bolj so močni, po mojem, zato, ker so mogli sodelovati, ja, ne, tako da... Pa ponosni. Pa ponosni, ponosni, pa tako ta slovenski ponos, to je zelo zdrav. Ja, ne, čeprav tukaj se ne moramo s Hrvatim primerjati, ne, oni so pa drugo. Bistveno bolj, ne, pa tudi zanimivo, ne, mene to malo zanima, tako, psihologija mene nasplošno zanima in rečemo, ne vem, tudi... Rečemo, te Hrvatije, ki živijo tle pri slovenski meji, te so veliko manj zavedni, kot kar oni dol v Dalmaciji, ki so imeli zmeram neka trenja, pa vojne, pa on, pa tret, oni so bili bolj... Ja, bolj skrb držali. Bolj so skrb, hujška ti je, bolj skrb držiš najbolj, ne, tako predviden. To je pač moje teorije, mogoče ne, ne, prava, čist, mogoče ni. Ne, postoji, le postoji. Ne vem, tako da... Pejva naprej, vi imate tudi motor, sem slišal, kako to, da se župnik za motor odloči? Zdaj, smo veliko duhovnikov motor, veliko duhovnikov. Jaz se tudi tole mirni peč, je začel župnik, ki ima motor, ne, gospod Janez, pa tale pater Niko, je tudi težek motorist, Frančiškan, celo organiziral je, da so z motoristi še skupaj srečene s papežem. Drugač, mene so že malo Beli angeli, to je zavod, ki je bil ustanovljen v Bohinju, povabil na prvo blagoslov imen v to čisto, o, ko hudo, ne. Temu turisti so tak, spet malo tak posebni ljudje, dobri, plemeniti, odbiti, ve, to strašno všeč, tak avanturisti so. In jaz sem tisto, sem rekel, da je roh me kdo kakšen krog pele, pa to, pa imal sem še sam tam kakšen krog naredil, mi je tako dober. Drugaj sem se jaz, pač s Tomosom, štirko, 6 let vozil od doma na postajo v Litijo. Meni so za Birmo kupili motor, zato, ker so rekli, lej, zdaj imaš tele motor, veš, da moraš v šolo, mi te na postajo ne bomo vozili, nimamo časa, kaj imaš motor in se znajdi. Ni važen, da je sneg, vuno, tretek, z motorjem se boš vozil. Jaz sem zdaj 6 let vozil z motorjem, vsak dan na postajo, ne glede, tako da mi je bilo zmer to všeč, no, tako rad sem tudi, lan sem pa tukaj šel v avtoval, so mi pa dan odprtih vrat, so mi tudi povabili, sem šel pogledal in sem se čist navdušil, ne vem, čist, o, kako, pa kak lepi motori, pa tako. In tam sem srečal tudi Andreja iz avtošole Brulc. Ja, gospod župnik, če jaz vam lahko pomagam, izpit naredite, ne? In potem sem se lotil delati izpita in sem šel test, CPP, teste, vožna, sem naredil pač to kurku, kar je treba, glavno vožno naredil in lani sem naredil izpit za motor. In potem sem mi tudi pri avtovalu pomagal in sem kupil R9T, to je tak kafe racer, tak lušen motorček. Krasen je do Ljubljane, res prišparaš na parkirnini, zelo enostavno, ne, tako, in še uživa zraven. Vsaka pot ti postane pravzaprav res užitek. In ne vem, jaz sem, meni je to dober, nič v tem sporenga, to je užitek, vesele. Pa spet eno posebno skupino ljudi na en tak način povezujem.
A ne, imamo okle blagoslov motorjev, mi imamo vedno tukaj tudi mašo za motoriste ob koncu sezone, nekje tam sred oktobra, pa to jih pride več kot tisoč. A ne, čist poven hrib. In pa imamo mašo, vsi v črnem, ne, se to so tako sami možakari, ne, to so tudi tako, pa tukaj lepo se mol, poje, mislim, to je za doživeti. In sem prav vesel, da sem lahko del te skupine, da se tudi na tak način lahko malo ljudem približam. Pa tako mi je všeč pri motoristah, vsi se pozdravljamo. Se mi zdi, da ni nobeni, naber, avtobusi, šoferi avtobusov se pozdravljajo, za kamionere ne vem, ampak to je pa to. Tudi kolesari se ne pozdravljajo, tako jaz zdaj ne leš vsakega kolesarja pozdravim, živijo se čepot, pa me kar malo čuden gledajo. Motoristi se pa strogo vsi pozdravijo. Tudi so nesreče, tudi imel sem pogreb enega mladega motorista, koliko motoristov je prišel na njegov pogreb. To je tudi gane, a ne? Ko da bi enega svojega izgubil in ga pospremejo. Tako da je to res taka zanimiva, lepa kultura. In mi je všeč, malo me dela človeka, je tako, ne vem, meni je res fajno. Kaj pa nevarno se vam kaj zdi, ker... Sveda, zmer mi je tudi malo strah. Ne, smrtnih žrtev je kar velik. Pa če gledamo na število motoristov, ne, mislim, v avtu si mnogo bolj varno. Ja, na motorju si res izpostavljen. Izpostavljen. Tudi res je, da večino žrtev na motorju je bolj po krivdi motorista, ki je ali neprimerno vozil, ali pač so take drugačne okoliščine. Ja, je, izpostavljenost je in tudi zbira mi je tudi malo strah, zavedam se, da lahko se kaj zgodi in pravi, da dokler ti je strah, je to še v redu. Je dobro. A ne, sem kar previden, namaram zdaj nekaj prav izzivati ali pa brez glavo nored, čeprav imam red adrenalin pa hitrost, ampak da bi pa kar zdaj tukaj nekaj brez glavo divjal, pa nočem. Zdi zato, ker sem pa tudi že srečval te nesreče in te malo tudi stisne pa pri zemlji. No, jaz imam prijatelja, ki mu prometno nesrečo, kar hudo, sicer preživ vse, bila pa kar huda, ampak ni bil on čist nič kriv. Iz stranske ceste ga je nekdo spregledal in tik pred njega zapelal, tako da meni se malo nevarno zdi, no, čeprav, ko grem pa na potovanje, pa zmeram najamem te skuterčke. Sem videl, ja. Pa rajš imam manjšega, pa švohnejšega, je pa to res neverjetno super za raziskovat, lepo se počas voziš, opazuješ in tako naprej. Pa parkiraš, pa uno, pa tretje, ne. Tako ja, da super. Mi lahko malo poveste, kako poteka študij teologije, kaj se sploh učite tam, je veliko, kakšne psihologije, kaj točno je to, nisem še nikoli slišal, pojma nimam. Zdaj že 10 let je, kar se študij teologije zaključil. Ja. Ja, je, na začetku smo imeli nekaj več filozofije, psihologije, filozofijo kar na široko, ne samo krščanske filozofe, ampak tudi filozofe, ki so se imeli za ateistične. Potem pa teologija, veda v Bogu, spoznavanje Boga, vse te cerkvene učete, samo delovanje cerkve, veliko imamo predmetov svetega pisma, to je zelo zanimivi študij, se pravi raziskovanje, razlaganje svetega pisma, okoličine svetega pisma, toga, kar prežvečaš, šestič traješ tudi za duhovnika. Potem pa tudi kar dosje psihologije, dela z ljudmi, tukaj je eno zelo veliko področje odprl pater Kristijan Gostečnik, ki je tako kar znan. To, no, pol pa, pol so pa razli še take predmete, kot predmeti, kot so dogmatika. Kaj je to dogmatika? Dogmatika so, se pravi, o verskih resnicah, se pravi, kaj v vsebini naše vere, zakaj tako verujemo, kakor verujemo in tako. To, no, je kar lep študij, zelo lep študij. Mene je zelo potegnil noter, ni mi bilo težko študirati,
Čeprav nisem ne vem kako študiozen tip, sem bolj nekdo, ki težko skozi primer sedi pa kar bere, ampak mi pa ni bilo to težko. No. Pa zelo prav mi pridejo vse te stvari, ki sem si hočil. Pa zanimiv, da na teologiji je ogromno lajkov, srav ljudi, ki nimajo nič povezanje s tem, da bo duhovnike ali pa redovnice, ali pa redovniki. Aha, gre ampak, sam študirati. Ja, tega je ogromno in tudi jaz sem imel kar nekaj sošolk in sošolcev, ki pravzaprav niso bili nič povezani s cerkvijo, po nekem naključju so na teologiji pristali in jih je to tako zanimalo in ta sistem delovanja in življenja na teološki fakulteti je bil za njih tako prijeten, primeren, da so tam kar do konca ustrajali. Res je, da nek teolog kar težko dobi neko primerno zaposlitev, ker bi bila to nekako primerno njegovemu statusu in znanju in vedenju, ampak se mi zdi, da študij teologije ti ogromno da za življenje. Za življenje, neko širino. Mogoče ima kdo kar takoj predstavo, aha, teologija, ta opazihen župnik, ampak zveš tudi, mislim, te učijo tudi neke širine, tudi glede drugih verstev, drugih filozofij. Ni to samo omejeno, ampak to je, se mi zdi, da je res človek v ospredju. Človek in njegovo dojemanje Boga, presežnega in sveta. Tako da sem zelo hvaležen, mislim, da imamo v Sloveniji zelo dobro teološko fakulteto. Bojim se, da se kar mečko malo premalo ceni vso to znanje in lepoto, ki jo ta fakulteta daje študentom. Da imamo tudi zelo dobre profesorje, ki so tudi tako evropsko in svetovno priznani. Tako da ja, je lep, zelo lep, če ima kdo časa, pa da bi ga to kaj zanimalo, mislim, da lahko mirno stopi. Jaz sem še imel tudi nekoč željo, da bi še kaj imel naprej študiral, nekako v župnikovanju. Sam trenutno kar malo težko bi se še kaj zraven lotil. Ja, vseh obveznosti, ki jih imate. Ja, ja. Bi mi pa še zanimal kaj za naprej in tako. Ampak se rekel je moj profesor, lej, študiraš lahko tudi doma. Ali vzameš knjigo, bereš, poslušaš. Veliko berete? Lahko bi več. Mičkem se. Radi berete? Zelo rad. Pa rad se vzamem še za branje. Sam smizel sem mehno utrujen, kaj se lotem brat takoj zaspim. Ja, jaz tudi to zvečer, če se lotem brat. Ja. Če zame pa skozi kaj mod, kot da zelo, ko bom mehen bolj umirjen poletni čas, hrepenim, da bi si kakšno knjigo več prebral. Zdaj sem ga dobro nekako prebral, pa krncaj to sem žul v en roman o apostolu Pavlu, zelo dober roman, kar dolg je, ampak kako je to dragocen. Berem recimo vsak dan na Trotel Boben, če to tudi vela, kaj snimam za televizijo Gol TV. Aha. Jaz to delam za televizijo Gol TV, vsak dan imamo zjutraj pa zvečer molitve in razna premišljevanja in imam pa tam kar takšen lep scenarij narejen in tisto pa kar 6 ur na teden berem. Super. V knjigah se verjetno strinjate, da je ogromno znanja. Ja, če bi... in knjiga je zelo, nam so čas rekel, starejši duhovniki. Duhovnik, ki ne bere, ga pobere. Tam se pač tle učiš tudi malo besednega zaklada, razmišljanja. Tudi delo imam naročeno, poleg družine, zato da malo prelistam dogajanje in razmišljanje in tako. So take fajn zadeve, in da človek odkriva miselne tokove, ki se dogajajo v svetu. Ja, se strinjam. Vi ste tudi knjigo napisali, ja. In je prodajna uspešnica, koliko je že prodanih? Vih včer se zvedel nekaj čez 18 tisoč. 18 tisoč. Ja, v 6-7. Najdeleč najbolj prodajni avtor. Ne vem, drugač, avtor je Lojze Grčman, on je pisal. Aha, sem to gledal, on z vam se je pogovarjal 14 ur ali koliko ste rekel. Jaz sem samo govoril. Kako zdaj govorim, on je napisal. In ja, nas je vse presenetel, kako je lepo sprejeta.
Verjetno tudi malo zaradi, ne vem, blagoslova, kako ne rečem, do vsake prodane knjige smo dali 2 evra za udober namen, prav tako konkretnim družinam. Ja. Ne, pa je tam ena družina, ki ima otroka v cerebralno paralizo, pa je druga družina, ki ima hiša bolje, pa tretja družina, ki je mož umrl, pa so krediti, pa četrta družina, ki je rabe za druge terapije. Ne vem, pa zdaj smo dali še Mihu Deželaku, pa... Tako da, mislim, da zdaj že 9 družin smo nekako tako obdarili po 4000 evrov. In je... Na to sem pa res ponosen, to se mi pa gremo tako lepo zdi. No? Mi je prijeten top občutek ob tem in res, kaj se lahko da narediti nekako skupaj. Ne? Sej to ni samo moja zasluga, ampak pa tudi, sej, jaz sem še dosti mlad breko šel, ne? Dobro, 10 let sem zelo duhovnik, ampak ni to zdaj neko pametvanje v tej knjigi, ampak je tako malo doživetja in spoznanja, ki sem jih v teh letih recimo nekako doživel. Ja, sem zelo počešen. Pravi, da je dobro, no? Pravi, da je dobro. No, sem to knjig, bom rekel, se prodalo, tako jaz mislim, predvsem zaradi tega, ker imate vi tokšno prepoznavnost, tako da... Ne da, može. Če bi, se veste, če vas ne bi tako poznali ljudje, kot kar vas ne poznajo, veste mogoče, koliko se poprečno knjig v Sloveniji proda, to, kar jih izdajo, koliko je poprečno? Ne vem, okrog, ne vem, 2000, koliko? 300. A 300? 300, ta podatek je siguren, ker ste mogoče slišali za Petra Škarja. Ona je knjigo Kamino tudi napisala. Ja. No, ja, ona se s tem ukvarja in s knjigam, ne so knjige življenje, in ona mi ta podatek povedala, tako da verjamem, da je siguran, ne, tako da jaz okay. Tudi, ne, te svoje knjige sem prodal 700, 800, ne, to je. Pa, velik. No, velik, ampak nič proti vaši, ne. To je. Tako da, to se je pač zgodilo. No? Tako da super. Tukaj je bil tudi eno vprašanje od Anite, katera založba vam je izdala knjigo in kam je šel denar od prodanih knjig? To ste že povedali, da 2 evra je šlo dva za... 2 evra, vsaka potem nekaj se je tudi gotov avtor. 1 evro od knjige sem tudi jaz dobil. Ja. Potem pa seveda založba družine je bila ja, to. Ja. Uh-huh. Seveda pa vsta tisk in se te zdaj, ne vem, kako to vse pol gre. Ja. No, vse to verjetno ste odgovorili, gospe Aniti. Kaj je pa drugač za vas največja vrednota? Verjamem, da je vera ta prva, kaj pa potem ostale vrednote? Mogoče je več in takih... mogoče trenutno... kakšno potrpežljivost bi bila zelo fajn, tako da bi vsi imali razne potrpežljivosti. Pa eno osnovno spoštovanje. Eno osnovno spoštovanje bližnjega. Meni se, da ni glih čist prav, da lahko vsak mu vse rečeš. Sem vse posotnik, kam pošljaš. Včasih je res težko biti policist ali pa učitelj. Ali pa politik, ali pa tako. Eno osnovno spoštovanje, da ima tudi nekdo... ki upravlja takšno in drugačno službo, pa da je nekdo take drugačne smeri, pa takšne drugačne filozofije, da ima njih tako pravico biti pod soncem. In ena potrpežljivost. Ne? Se mi zdi se, kolikrat se je zimo, če ni takoj po naše, ali pa kolikrat smo hudi, če je zamašek na cesti, pa se povsod se pol preklinja. Tako, no, tako, mogoče to... Sveda res hitimo, z mano vredno, vsi kar hitimo, kada bežimo od konca sveta. Mogoče je bilo res dobro, so čas malo ustaviti. Ogromno. Težko se vam je ustaviti, ker hočete ljudem pomagati in pol bote imeli slabo vest. Ne? Da vem, kva je to. Ja, tuk so vsi tako narejen, ne, hiter. To še sam pri sebi razmišljam. Sečujem pa tudi, da ne sam, dosti takole kar utrujene ljudi, zmatrane, tudi moji kolegi, ki imajo razne te terapije, imajo vsi zelo polne termine, tako da ja, no, potrpežijo pa na osnovno spoštovanje, hrpenim, da sem je obel rad, pa se imamo, no, sej, kadar je kaj zapomagati, pa zoskar vstopimo.
kot narod in tako. Mislite, da je zdaj, se imamo bolj radi, kakor so se imeli ljudje 30 let nazaj? So bili 30 let nazaj ljudje bolj pošteni, kot so zdaj? To težko bi rekel. To bi težko rekel, da ne bi mogel kar tako. Oziroma vas bom tako vprašal, se vam ne zdi, meni se nam razdi, da smo ljudje vse bolj sebični, gledamo predvsem nase. Včasih je bilo več udarniškega dela, to siguran. Pa tudi tako. Jaz opazujem, ne vem, se ljudje kar kje urivajo, jaz se to nikjer, te zaparkira, meni to na misel ne bi prišlo. Ampak v resnici pa hoče ljudje pokazati, kako so dobri. Danes tudi obstajajo te life coachi, so pa razni coachi, pa to, ker ljudi prav učijo, ker prav ljudi učijo, kako se ne obnašajo, da bojo drugem všeč in na koncu pogotoviš, da je veliko te hinavščine, saj jaz ne vem, jaz mislim, da je včasih bilo to, da so bili ljudje bolj pošteni, bolj do drugega, to je moje, bolj ga je za drugega brigalo in tako naprej. To je tako, včasih je bilo res več udarniška dela, koliko ni hiš se zgradili, ki so, a ne, nedeljska vas, ne, obstaja. Zato, ker so pač ob nedeljah bili frej in so pač pol drug drugemu pomagali hišo zgraditi. Pa te, čeprav je to, tega dan še zelo gotov, pa tudi nekaj prinese pač, a ne, imamo okno v sveta, ne. In tako kot turizem lahko tudi malo slabega, mislim, lahko veliko slabega prinese v nek kraj, tako tudi ta zadeva lahko veliko slabih izgledov prinese v človekovo srce. Včasih je pač tega manj, so pa malo več bili skup drug z drugim, so bili malo več sosedom, so pa malo več se pogovarjali, tako. Zdaj, danes je še zmer ogromno, zelo poštenih ljudi. Ja, se strenim. Tako kot včasih je bil gotov tudi kakšen kepar, da zase kaj potegnil. Mislim, da to je pač stvar nekega zla, ki je lahko v človeku, a ga pa ni. Sam danes se pa tudi kakšen stvar malo drugač vidijo, kot so se včasih videli. Je pa res tudi malo, kam gledaš, ne? A pa kako se, če si, če skozi samo bereš komentarje pod nekimi novicami, pomaš občutek, da smo že v vojni, a ne? Ja, ja. Če greš pa malo takole med ljudi, ne vem, v en dom zostarele ali pa takole, ne, ker pa se srečaš tudi z ljudmi, ki te imajo rad, pa ki so prijazni, pa so te veseli, sem zato, ker prideš, imaš pa spet čist drugo podobo. Tako da je zelo fajn tudi, starejši in kakšni, ki skozi sam televizijo gleda, imajo tudi že občutek, da je samo še slabo na svetu. Tako malo širši pogled mora še obmeti. Medije tudi izkoriščajo to vejo, da ljudje rajš berajo slabe novice, ki dobre in potem je vse neki bombastični naslovi. Ja, dosti, da se je bilo tudi že glede mene, ne? Bizarno, pa ne. Ja, ja. Ampak... to je zanimljivo, tako delujemo, no. Ampak se mi zdi, da je to že od nekdaj tudi malo, to je pač korenina zla, ki je v nas, ki je človek sposoben, tudi tega, ne. Ampak se mi zdi, da bi to še, tudi danes je ogromno dobro. Poglej, koliko je, ne, zelo Miha Deželjak spet zbral. Ja. Če ni to ona zgodba, tudi ene dobrote, ki je v našem narodu, zelo so gasilske veselice. Za vsako gasilsko veselico stojino gasilsko društvo. Eni možakari, može in žene, ki so skup stopili pa nekaj dobrega. Ogromno prostovoljno. Ja, a ne, pa so tiste mize nosili, pa pekel, pa ono, pa tri. Pa je spet tukaj nekaj ljudi, ki se skup pozvanj, se bi tukaj le Brinje, športno, nogometno društvo Brinje, v Grosupljem, nogometni klub. To je 400 otrok samo v tem, pa to igrajo drug z drugem, pa so med seboj prijatelji, se družijo, so povezane, ne, tako, tega je še zmer velik in pa res, kje to čovk išče. Tudi za moje tri župnije, tako mirno rečemo, ne, se zastopimo,
se med seboj razumemo, pa nas je tukaj v Grosupljem dobrih 1100, pa na Lipo glavo nas je 200, pa na Police 400, pa se imamo lušen, pa se stopimo, pa raz pridemo skrat, pa tele otroci smo polepšali, pa mame po svoje, vse ste kuso to. Ja. Ne, tako da veliko je dobrega, seveda sodoben svet prinaša tudi veliko novega, veliko tega se ne smemo ustrašiti, pa moramo pa tudi, ne, se nas vse spoznavamo, kaj človeku prinaša mir, kamo pa mir vzame. No, kar se gasilcu tiče, jaz sem bil en mandat predsednik krajevne skupnosti pri nas in sem potem tudi mogel hoditi, mislim, mogel na tiste gasilske sestanke, prej sploh nisem vedel, kako to poteka. In sem zvedel, da naši gasilci se to že mnogo let, kar sem izbil predsednik krajevne skupnosti, pa to je bilo še prej, so sami posodili denar društvu, da so kupili ta gasilski avto. Ne, tako da, pa ne to majhne denarje, ne, sem rekel, vsa čas, ne, tako da v takih primerih prav res vidiš, koliko jim to pomeni. Mislim, koliko so eni tudi to, ja, koliko naredijo za, neko javno dobro in tako naprej, ne, tako da to res vsa pohvala, ne, tako da. Peva midva še malo k veri, zdaj mi vi povedati, kaj vera prinese človeku. Dobro vprašanje. To je ena stvar, ki mene že kar nekaj let mi postavila vprašanje in hkrati izzivala na odgovor, kako oznanjati svetu Boga, ki meni, da ga ne potrebuje. Vera je pot. Vera je pot, cilj je pa Bog. Vera je kot orodje, da bi prišel do Boga. Brez vere kar težko Boga vidiš, pa ga sprejmeš. Gre Bog nekaj, kar presega človeško naravo. Meni osebno vera mi pomaga, da se lahko to, kar sem. Mi prinaša eno veselje, v težavah upanje, v stiski pomoč in v temi luč. Vera mi pomaga, da tudi nekomu, ki mene namara, da lahko v njemu prepoznavam dobro. Vera me tudi nekak način dela svobodnega, čeprav sem dostikrat ujet v samega sebe. Ne, to je, pa to zdaj z glave govorim, to nisem jaz napihljal, ampak vera mi je odnos. Jaz se ne predstavljam življenje brez vere. Pa ne zato, ker sem zdaj duhovnik, ampak zato, ker mi vera nekako usmišlja tudi moj način življenja, me dela srečnega v tem, in mi življenje polni z odnosom do bližnjega in do Boga, pa tudi do samega sebe. Vera ne bi smela nikoli človeku prinašati bremena. Če ti je vera breme, potem nekako napačno veruješ, ali je pa nekdo napačno predstavil vero. Vera je vedno nekaj, kar te pravzaprav dviga, te razveseljuje, ti usmišlja. Jaz ne vem, če vere ne bi imel, tudi kaj bi in kako bi lahko ljudi potolažil, ko jim bi bilo najtežje v življenju, ko izgubijo ljubljeno osebo in tako naprej. In vse to lahko najdem v Svetem pismu, v veri v Boga, v cerkvi. Tako da sem hvaležen staršem, da so mi dali vero, ker sem vero pravzaprav od njih dobil. Pol preko študija se človek pa tudi malo oblikuje, ampak ta osnovno je bilo pa res od staršev in da sem imel take modre starše, no, da so mi niso pridgal vere, ampak so mi vero s svojim življenjem pokazali. Ker to je tudi razlika. Ne? Nekdo, če ti samo pridiga nekaj, ker ti pač malo usili, to ni dobro. Usiljena vera je odbijajoča, ker vera je tudi mečkan tudi malo s čusti povezana in kar nekaj nasilov nekaj usaditi v nekoga je agresivno. In to ne pele nikamer prej odpor. No, jaz sem imel tukaj starše in tudi moji bratje, ne, 16 fantov, približno vsi isto razmišljamo, no, noben od nas ni tako, da bi
Na benu mojih bratov se ni, da bi se mu to uprala, pa da bi zdaj kontra šel, pa tako. Ni to, čeprav včasih so tako, da je to neko opi ali pa, da lahko zvero manipuliraš, ne. Ne, jaz nijem nikoli občutka, da bi cerko z mano manipulirala, se mi zdi, da sem tak precej svoboden človek, ali pa da bi me glede vere kdo kaj strašil. Mi pa da jasno vedeti neko moralno lestvico dovoljenega, ki lahko greš, da človeka ne prizadeneš in ga ne raniš. Tako da vem, da se v imenu vere so se tudi dogajali zločini, vojne, zlorabe, in to je pač delo človeka, to ni delo vere. Tako kot so bile druge, v kakšnih drugih verstvih, ko so se dogajale skrajne zadeve, niso dobre, ampak zaradi tega ne pomeni, da je vera slaba, ampak nekdo pač se je tako odločil, da je naredil nek zločin. In zločin se obsodi in tako je tudi v naši cerkvi. Malo si kakšna rana, malo si kakšna stvar, ki ni čedna, ampak zaradi tega vera ni slaba. Vera je še vedno lepa, plemenita. Ljudje, ki pa smo grešni, a ne, naredimo pač slabe odločitve. Tako da, jaz sem res hvaležen staršem, no, in ne nazadnje Bogu, da sem lahko njegov duhovnik in da lahko vero vznanjam. Zato sem tudi duhovnik, ne, zato recimo tudi delam preko medijev in socialnih omrežij, ki bi rad svetu pokazal, da biti veren pravzaprav nisi nič čuden ali pa nisi zaradi tega nič čudaški ali pa, da si lahko čist normalen človek, da je vera res lahko nekaj lepega, če jo živiš tako z nekimi polnimi pljučem odnosu in da to ni nekaj, ki te dol tišči, ki te zabremza, ki ti nekaj onemogoči ali pa ki ti nekaj vzame. To ni pol to. Tako da to, no, da se tega ne bi bal, no, tako, da človek, če je veren, da to ni zdaj bal. A ste kdaj mogoče podvomili v Boga? Ja, tudi se imel dvome. O, pa kukaj se včasih tudi imaš občutek, kada ni nič. Ne? Sej, tudi čez noč imaš občutek, da sonce ni, sem pa če sonce nekaj na drugem koncu. Ne? Tudi to in tudi dvom ni slab. Dvom je zelo zdrav za človeka in vsak normalen, ki je na poti vere, bo tudi dvomil. Zato, ker v dvomih človek pravzaprav ne bi iskal neke odgovore, ne bi šel v raziskovanje, šel v neko globino, se malo zanimal, se pogovarjal, ojačal molitev, če tako rečem. Ne. Tako da sam dvom ni nič slab. Sam, da te ne pripele do tega, da bi rekel, pol, si ni nič. To je najslabše pol. Ne. Najboljše, da ti priješ v neke rešitve, da ti ta dvom z nekimi odgovori pomiriš ali pa, da si odgovoriš ali pa, da odkriješ. Za vsakem dvomu, če ga uspešno premagaš, pa se di, da je tvoja vira še malo bolj globja in trdnejša. In tudi sam sem dvomil, seveda, nenazadnje sem tudi dvomil glede svoje odločitve, je to ali ni to, ali kaj zdaj in tako. Je tudi ta odločitev, kar za duhovnika ni to, zdaj, kar odloča se, pa zdaj bom pa to, kada bi šel zelo v trgovino špara. Ne. Ja, je tudi ten proces, ne rasti in tudi za mano je bilo, ne, 6 let, sigurno, ne, kar sem bil v času, sem meniša in tako. Ampak zmed sem čutil tukaj noten mir. Tukaj miren, vesel, v tem sem se najdu in to je meni všeč. Ne. Super. No, jaz moram popraviti spovedati, da jaz nisem veren. Pač mene to, težko bi me kdo prepričal obstoj Boga. To je tako, ko ne moreš nekoga prepričati, da se, ne vem, ena ženska, če jaz nisem všeč, jo ne moreš prepričati, da se bo zalobila vame. Tako se tudi jaz ne morem, jaz, kar se tiče vere, imam verjeten samo to skupnega z vero, se pravi svetopisensko ime Tomaž, ne, je verni Tomaž,
jaz čistnač ne verjamem, kar ne vidim, ne verjamem v nobeno astrologijo, vedeževanje, neke teorije, zarote. Pač tak sem, zato bi se par mojih naslednjih vprašanj mal na te stvari navezovalo, imam ene, mislim, da zanimive vprašanja za vas. Presežem na mamo, ki imam narajš na svet, da nimam nobene želje provocirati, ampak bi pa rad odgovore in tudi mislim, da je pošteno, da vam jih zastavim, da lahko vi svoje poveste. Je pa tudi nekaj takih vprašanj, ki jih je zelo velik mojih sledilcev zastavilo včeraj na Facebooku, ko sem dal, če imajo kakšno vprašanje za vas in moram reči, da to je bil odziv neverjeten. Preko 200 vprašanj je šlo, tako da vseh ne bova mogla reči, jaz niti približno, ne? Ampak nekih pa bova. No, le zdajte, prvi moj vprašanje bi bil, rečemo, kaj pa se zgodi po, rečemo, krščanskem tem nauku za eno osebo, ki ni verna, pač ne veruje v Boga, tako kot jaz, zato ker pač ne more v to verjeti, je pa drugač poštena, dobra, pomaga drugem in tako naprej. Kaj zdaj to? Ona pristane v peklu, kje druge, kako je s tako osebo? Krst je vstopenca, da lahko, ne, krst je, da se rodiš, da te Bog rodi, da, ja, da postaneš Božji otrok. Zdaj, če je čov krščen, je pol del tega lahko, a ne. Drugač pa jaz mislim, da nauk cerkve pravi, da pač krščena oseba, če živi v odnosu z Bogom, da lahko pride v večno življenje. Do Boga lahko pride samo, če si brez greha, čist, če v tem svetu ne zadostiš za vse te grehe, prideš v kraj očiščevanja, temu rečemo vica, kjer se duše še čiščujejo, da pridejo potem pred Boga. Mislim pa tudi, no, tako upanje imam, da Bog pol tudi to še pol po svoje sodi in on pol tukaj odloča. Težko bi rekel, kaj bi čel, kaj bi Bog naredil z nekom, ki je pošteno živel in je dober. Jaz mislim, da ga kar tako ne zavrže. Ne nazadnje je Jezus čist za vsakega izmed nas umrl, čist za vsakega izmed nas, tudi za tistega, ki van ne veruje, ali pa ne vem, ki ga ne mara, ali pa kakorkoli. Ne vem, kaj Bog s temi dušami naredi. Dejstvo pa je, da je duša neumrljiva, no to, tako da to. Potem par vprašanj je bilo, rečemo, od Roberta Žmitek. Če nekdo ali nekaj tam gori, recimo vsemogočni Bog, zakaj dopušča, da ima toliko otrok raka oziroma druge bolezni? Pa potem zelo podobno vprašanje od Marinka. Me zelo, zelo zanima, zakaj ta njegov Bog dopušča tako pošastno trpljenje med ljudmi, dojenčki, otroci, ženski, moški, nič krivi, pa se jih pobija in muči, le zakaj, ko pa bi na tej zemlji lahko vsi živeli kot v raju. Ja, žal naša zemlja ni raj. Ja. To zato, ker človek tudi s svojimi stvarmi Boga odriva. Ja. Zdaj konkretno glede bolezni, na ne, če sem dolžen otrok, sem tudi že bil v tretjem nastropju. Je zelo težko videti, težko je včasih razumeti zadeve. In kar težko bi rekel, tudi Bog ne, včasih starši nečem, Bog ne daj, da se bi kaj odločito, da ste vi zdaj kaj krivi ali pa, ne vem, da Bog kaznuje. Jaz se nikoli ne predstavljam Boga, ki kaznuje, da bi on zdaj kar tam nekaj nas matral. Pater Gržan je napisal tako dobro knjigo, kaj dela Bog v nebesih med tem, ko ljudje na zemlji trpijo, nekaj tazga je naslov. In je zelo dober naslov, ne. Jaz mislim, da kot en dober oče z nami sotrpi. In je z nami in tako, ne zanimiv, Bog je vse mogočen, ampak on tako spoštuje našo svobodo. On se ne usiljuje, to je tudi prvi pogoj za vsako stvar glede vere, ne, svobodno, če sprejmeš. Tako da,
Vere se ne sme siliti. Zdaj, glede teh vseh stvari, zdaj, ena taka dobra primerjava je, bila jih v fronti sta bila dva duhovnika in pravoslaven pa in katoliški in metki, bombe, vse leteli in čez drugega, ne. Pa je pravoslaven rekel katoliškemu, ali pa bih kontra, se ne vem, v Srbiji sem ga slišal, ker sem bil med pravoslavnimi brati, kje pa, kje je tle Bog, povej mi, kje je tle Bog, ne, lej kaj še sredi. Pa on te drug rekel, ja, tlele pa Boga ni, ker smo ga pa mi udrinali. In Bog se je umaknil. Mi smo rekli, hočemo po svoje, mi bomo zmagali, ne, ta človeški napuh. Pač v človeku je tudi zlo. Človek je edino bitje, ki je sposoben iz roke in dlani, s katero pač se rokujemo, božamo, znamo naredi pesti nekoga vžgat. Medve to, če te poje, te ne poje zato, ker te namara, ampak pač ker tako njegov nagon deluje. Za žival ne moramo reči, že je žleht, ne. Ne vem, jaz sem zjutraj molzel kravo in me je krava zrej pa mahala po glav. Pa ni zanalašče. Ne, je hotela muho zadeti, ampak je mene vžgala, ne. In mene je imel, da bi jo jaz nazaj pretepil, meni sicer doma nisem nikoli pustil, boh ne de, da bi žival tepel. Zato smo imeli zmer zelo tako mirno čredo, danes nismo nikdar. Vem pa, da v kakšnih farmah pa to so to kar malo bilo vse sorte, ampak kukorkoli. Ne, človek je res sposoben z razumem nekomu, nekoga onemogočati, zelo na silo. In tudi Bogu rečemo, dosti krat ne. Potem ena zadeva, ki se jaz tako sprašujem včasih, ne, večinoma ver prav, da je Bog edini njihov, ne, se pravi, tako krščanska, tako islamska. No, še to nisem povedal, nisem veren, ampak vere me pa zanimajo, tako da jaz sem prebral, bom rekel, zgodovino islama, zgodovino sikizma, to poznate, ne, tam, to so v Panjabu, se pravi, to je neka mešanca med islamom pa hinduizmom, tako da me te zadeve zanimajo, tako da par stvari vem, no, tako. No, pa sem se zmerno sprašal, večinoma ver trdi, da je njihov Bog edini. Jaz se pa potem to logično rečem, se pravi, potem v najboljšem primeru ima samo nekdo prav. Ne? Ja, da se lahko hitro kregamo, kdo ima prav, pa kdo nima prav. Ne, se nisem zato, da bi se kregal, ja. Ampak tako. Ja, zame je prav to, kar me cerkev uči, ja. To je edino prav, edino zveličavno. Zdaj, kdo se bomo gor se srečali? Ne vem. Jaz včasih imam tako, da prispodobo uporabim, no, mi je zelo blizu. Zopet, ne, vera je pot. In na tem svetu je ogromno poti in to je ta pot nekak na vrh neke gore. Ne, pot cerkve je pot, ki je zelo prehojena, stara je več kot 2000 let, ogromno nas hodi po tej poti, imamo tudi pomoč za zakramente, duhovnike, ki blagoslavi, se pravi, skupaj hodimo, ne. In pridemo do vrha, do našega Boga. Zdaj, kakšno pot uporabi, ubere druga oseba, po drugi versi in tako, pa je to zopet njegova odločitev. Jaz hodim po tej poti, mislim, da je tukaj ni smiselno iskati razlike in se krih doma prav. Zelo mi je všeč medverski dialogi, ki so, ki iščejo skupne točke, ki iščejo, da nekako se pogovarjajo, da mislim, da je papež Janez Pavel II. Začel v Asiziju, v mestu Frančiška Asiškega, molitev, kjer je povabil vse predstavnike verstev in skupaj molijo. Vsak na svoj način, ne. Tako da, mislim, da res ni smiselno, da bi se zdaj kregal. Ne, se zdaj se mislil, da se bi kregal. Ja, ne, tako hitro lahko. Vpraša pa se en človek takole, ne, kakor sem jaz. In tako, kakor ima tudi v krščanstvu, ne, se mi zdaj ima tudi vsak mečkano, a ne, vsak malo na svoj način doživi Boga. Zato, ker Bog tebe osebno pokliče. Jaz doživljam Boga kot dobrega očeta. Tudi v Svetem pismu ga tako najdemo. Nekateri ga spet malo drugače doživlja. Zato, ker Bog vsa za izmed naši sem svoj način pokliče. Zanj nismo to mi, množica,
ki nas ne bi poznal, ampak on nas pozna po imenu. In ne, to je meni tako zelo blizu. No. Ja, gotovo je tudi daj stroge, kot je noče. Ampak tako no, izhajam iz tega. Prej ste rekel, moji pravoslavni bratje, ali tudi te, bom rekel, muslimanske, tudi jemljate za brate, hodže, imam je, ali kaj so že. Tok ne poznam. Aha, ampak jih tudi jemljate za brate. Ja, celo če kdo je že, tudi en papa še rekel, jih je tudi en tak zelo lep, nekaj kakor bratrance, malo takoj naslovil. Moja soplesavka iz maturanskega plesa je muslimanka. Jih tudi zelo spoštujem in včasih jih dam za zgled. Kolikrat sem doživel na Bledu, da so prišli muslimani in so dali tepih, kompas in se je klanjal. Sredi, lej, nam je včasih težko križ narediti v restauraciji, preden začneš jesti, on je pa, a ne, tako ta, pri nas doma smo delali hišo, je bil en gospod Zijat, pri nas doma mami zmer naštimala malco za vse delavce, pri nas vse potem mi jedali. Časno, vale. Ja, ne, malco narezali, zdaj Zijat je prosto, mi imamo vse postimo in cel dan je bo on samo vodi. Cel dan. Znam, koliko težav mi imamo včasih z našim postom. On pa pol let, pa ni nič manj delal. Nič ni manj delal. Glih tako, kot vsi. Zjutraj pred sončnim vzhodom je jedel, zvečer po sončnem vzhodu je jedel. Cel dan pa sam vodo pil. Sem to je nevreden, kaj je bil pa min posta, mu je pa mami vedno dala kaj od piščancov in tako naprej, da ni imel svinje. In smo ga mi v tem spoštovali. Meni je bil on prav za zgled, kako je on trden v veri, ponosen. Meni je to za spoštovati. Ne, in to, no, meni je to ganil. In moja soplesavka, ne, ona imela tudi doma to obleko. In lej, kako korajžno in lepo. Meni je to ne moti, meni je to ena drža človeka, ki jo moram spoštovati. In je to čist prav. No, jaz večkrat povem, da potovanje po muslimanskih državah je večinoma primeru najboljše. Nimaš nobenega straha, da bi ti kdo kaj ukral. So ljudje izredno pošteni in to je zaradi vere. Govorim predvsem o državah, kot so rečemo Iran, Pakistan, tukaj se počutiš zelo varno. Lahko bi vse stvari na ulici pustil, ti sigurno noben nič ne ukrade. Zelo so gostoljubni, vse ti hoče pomagati. Tako da tukaj ima vera, po mojem, zelo pozitivno. Ja, glede poštenosti in to isto, tudi Turčija, ki sem bil, se nisem nikoli bal, da bi mi avto ukrali. Kje druge sem se, rečemo, tle se nisem, ne. Isto Indonezija je večinsko muslimanska država, ser Bali, ki največ ljudje hodijo, je hindujski. Tako da to je pozitivno, ja, siguren. Pa še eno vprašanje, jaz kot otrok, jaz sem hodil v veronavku, tudi hmaši, ker je bila stara mama izredno verna in meni je bilo to muka, ker so me silali. V nedeljo, če si še ob 10 maši, so bil ti živ, žal, sem tiste risanke zamudil. Zjutraj je bilo pa zgodaj ostati, ne, tako da mi je bilo to zelo muka, pa me zanima, kako vi na to gledate, pa moram tudi reči, da seveda z vsem spoštovanjem tistih naših župnikov, ki so bili, ampak te veronavke niso čist nad zanimive, naredo, ne? Tako da bi nekoga pritegnilo. Ne? Če moram reči, ne, drugače pa moja družina, ne oče, ne mama, nista verna, ampak smo imeli pa zmeraj odličen odnos za župniki. En starejši gospod je bil Vinko Šega. Ja! On je že pokojen. Pokojni, ja. Bil je tudi župnik v Šmartne pri Litiji. Ja. Jo, kaj je bil ta krasen gospod. Ta je bil krasen gospod, ja. Tako da enkrat naložil vse svoje. Moj ati je k njemu hodil.
In je pol, on je kar tam učil verug, pa jih je pa peljil z avtočkom, kaj imel in kaj na avto imel. A hrošča? Ja, hrošča. Hrošča. Vse otroke je tis hrošča basil, pa peljil, ki je v cirku. In v mesih je, ga je policaj ustavil. Ne. Ja, gospod Žubi, ko imate pa otroke? Jaz se ne vem, koliko jih je. Krmal jih je zdeko pokril. On je bil dober, fantastičen in kljub temu, da naša družina ni verna, on je naredil župnišče v Šentlovrencu nov. Res. In smo mu mi zelo veliko pomagali, ker moj oče mu te betonske izdelke delal in potem sem jaz večinoma robe, ki je prišlo, sem jo jaz iz Viličarjem šel zložiti kehnemu, pa to ne. In tudi kljub temu, da moji starši niso verni, so najbrž eni redkih, ki so ga šli potem še parkrat obiskati. Kam na rob? Ki je šel drgam, ne vem, nekje okoli. Kam je bil na robu, ja? Pri veliki lašar? Ja, ja, tle, Ribenca, ja, tle je bil, ja, ne, tako da ta je bil res. Dve knjigi napisal. Kako? Dve knjigi napisal. A ja, to pa ni ja, Dano tisto uro je knjiga, ki mu je Rodel kazal, da ne napiše svoje spomine. Ja. Poj pa napisal še pravljice. On je bil tudi kar nekaj let v zaporu. A ja? Ja, v zaporu je bil skupaj z drugimi duhovniki tudi zaprt. In on je tiste duhovnike to lažil tako, da jim je pripovedoval pravljice, ki jih je njemu oče pripovedoval. Vinko Šega je drugač notranc po rodu in je napisal pravljice iz notranske. In to je prav zanimiv. Jaz sem bil pa, parkrat sem ga šel obiskati, ker on te pravljice pisal, je bil že tam na duhovniškem domu. In krasen gospod, to je pa kar srce, tako, kar on je tudi dosti težko ga dal v življenju, če pa zmer dobre vole. Zmer je bil vse. Sam on je tam celo duhovniško družbo v zaporu gor držal, pa pravljice in govoril, da jim je hitrej minil. Neverjeten. Bom pa še nekaj moram povedati, ko smo bili na tej temi. Ta Vinko, ne, njemu je sestra hodila enkrat na teden skuhati in je potem cel teden tisto jedel, ne. Potem je pa mlajši duhovnik prišel, kar se mi ne zdi prav, so pa farani veliko bolj za njega poskrbeli, kakor za Vinko. Tako, če si ta Vinko, bi si bolj zaslužil. No, mislim, je bil res fantastičen človek, tako da... No, to pa lepo, no, res je, res. Tudi v Šmarne bliti je pusto velik pečat. Ja, ja, lejte, njega se bo izmeram vsi spomenili, v naši fari, sigurno. Ura je 10, rekla so do 10, jaz vas bi prosil še za 10 minut, da greva sem mečken na hiter vprašanja, ker mi potem sledilci rečejo, da ne preberem. Ste zelo dober sogovornik, tako da mi, da bi se mogla tole za 4 ure zmeniti, za 2 ure, ne. Tako da, pa dejte tudi vi na kratko odgovarjati, ker če ne bova sam 2-3 odgovarjati. Frank sprašuje, če kaj pogrešate traktor po domačijo. Ja, pogrešam. Pogrešate. Ja. Blaž sprašuje, odkot se lahko kljub se splošni težkih časih črpa toliko dobre volje. Kako vidi prihodnost družinskega življenja v te luči poimenovanja novih spolov, pa tako naprej? Trdne družine bodo obstale, pa tam nekaj zdrava, zdrav razum, pa na zdrava drža. To bo šlo naprej. Tako da imam upanje. Pa tudi črpam dobro voljo od ljudi. Vi to malo so tak vesel, pozitiven človek. To je pol vesele, te kar gor drži. Vesel pa pozitiven si, če ti je v redu v življenju. In meni je v redu v življenju, v redu mi pa zato, ker sem se zadnja leta nekako sprijaznil, da bod zadovoljen s tistem, kaj imaš. Ja, ne hrepenim po nekih milijonih, milijardah. Meni je samo, da grem na kakšno potovanje. Ali pa tudi, če grem sam v naravo malo. Lahko sem tudi, pa kaj, ja. Tam okoli doma sem že vse prehodil, tako da ti smo še ne zanima. Tukaj, ampak grem sam nekam, tudi če bi tlele nekam se šel sprehoditi, bi mi bilo interesantno. Jože Škorjanec prav lepo bi bilo, če bi bil take vrste Golob predsednik vlade, pa ga zanima, če bote kdaj kandidiral ali če bote šli v politiko. Ne.
Zdravko Novaka sprašuje, če boste kdaj zamenjali rodeta v Vatikanu. Jo, kaj mi prvošte. Hedi sprašuje, kdaj bo imel sveto mašo za vse svoje oboževalce, ki jih je več tisoč. No, jaz ja, mislim bi bilo... celo, da jih je več 10 000. To bi bilo dobro, enkrat sem že imel. Srečen je občesto tukaj v Rusuplem. Mogoče pa drugo leto, no, bomo še kaj naredili. Tonka Zupan, to je mama od te Tjaž. Kadarkoli lahko pridejo, ko jih imaš. No, ste ja. Slišali. Kadarkoli lahko pridejo, ko Tonka Zupan, to je mama od te Tjaše, ki je zno po Sloveniji hoden, če ste ga zaslišali, je napisala, če bi večina duhovnikov kot on, bi otroci za veseljem hodili k veruku in odrasli v cerkev. Tako pa je dala 3 pikce. No, upam, da kar hod, drugače pa moramo biti kar vesel, da imamo še kaj duhovnikov. Ja, sej, to je verjeten problem. Tako da jaz se tudi s Tonko strinjam, tako da jaz sem rekel, no, mene na začetku, ki bi me mogli navdušiti, me niso navdušili. No. Silva, če vas... Če ste za to, da se ukin celibat kot protestantski duhovniki? Ne, čisto tako ne. Bi dal na izbiro, tako kaj je tudi lepo rekel. Škof se je. Ne, nisem pa tukaj. Jaz sem za glih fajn tako navadil. No, jaz pa mislim celibat, pa da se poročite župniki, pa to. Jaz mislim, da to ni prav, ker potem, ko imaš ti enkrat otroke, potem že nekaj razmišljaš, da imaš težko, biznis znotraj cerkve in mogoče to izkoriščaš. No, pa ne sem to. Tako da jaz razumem. Zdaj mi dva je imela tukaj cajta to pogovarjati se, ker bo to žena je, ja. Že hodila sem dol, pa kaj pa se zdaj tole pa gor pa dol. Ja. Ne vem, sem to sprejel. Bojan Hočejo je napisal, da vas je škoda za duhovnika, da vi bi mogli jeti za politika, da bi tako ljudem pomagali. Ja. Mislim, da lahko več ko naredim. Saša Rezman, če bi prišel maševat samo eno nedeljo v Gorno Župljino ponikva pri Žalcu, kjer pol bi tudi mene dobili za spremembo v cerkvo. Oh. Lahko pa sem pride. Sonja sprašuje, če radi potujete, to sem vas že vprašal. Aha, ta je dobro vprašanje. Ali ste za to, da se botri pri birmi ukinejo? Dobro vprašanje. Ne vem, meni je tale bila zelo drzna odločitev v Murski Soboti. Nam je bilo vsem skupaj malo v razmislek. Res je, da kakšni botri niso botri. So to kar neki sponzori. Ni smisel botr, nek sponzor. Botr je angel varuh, ki svojega krčenca oziroma birmenca spremlja. Kot sem že rekel, najlepši, da se ga spomne za rojsten dan, za god, da se zanima za njega, kako ti gre, si srečen, ti kje manjka. To je botr. Botr ni sa nekdo, ki je kukar malo nadomesen starš, pa takrat zraven stoji. Pa. Na zadnje, mnoge botre so včasih kar malo v stisko postavili, ker ni imel toliko sredstvo, da bi tizmo otroku, ali pa fantu, ali pa punci kupu bogadarju. In to je šlo, kakor sem slišal, malo tudi takole iz Prekmurja, zelo čezmero. Se potem še celo hvalijo. Malo zbledi vsaka stvar. Jaz bi predal birmo ob krstu zraven. Pa ni pol, ne, ker, ne vem, ni smisel birme to, da je potem, ne vem, drago darilo. Smisel botra je, da spremlja tega najstnika na poti življenja. In mislim, da to pa ne zna vsak. Veliko lažje je danes daril kupiti, kot pa čas nekom podariti. Veliko lažje je tist iPhone kupiti, pa ga imaš pol mir pred njemu, kot pa ga pol klicati, sprašovati, zanimati se zanj, prideti na dom, se vzeti mogoče sretno oči zanj ga čas. Ne vem ga iskati, ko je neki na žurki, pa... grešljati iz nagrodne situacije. Ne vem, to je veliko težje.
In zato ne more biti, sicer pa biti boter je služba cerkve. Boter mora biti nekdo, ki je veren, nekdo, ki je tudi redno hmaško, nekdo, ki iz vere živi, nekdo, ki je sosedin izkrigan. To je en boter. In pa takih je vedno manj. Tako da je včasih to kar izziv in ne vem, ne to škofje povedo. Razumem pa to situacijo. Meni je fajn, ker so kakšni res dobri botri, kakšni botri so res tako plemeniti. V Bohinju sem eno mamo pokopil. V Bohinju je tak običaj, da če je nekdo boter, mu moraš pol, če si njegov krščenc, pa birmenc, mu moraš pol ob smrti ven skupati. Na mama je vsem tistem otrokem, ki so bili bolj kanene sirota, pa tako malo bolj, bila botrca. Imela na pogrebu 30 vencov, huj, kaj ti to sem. To so ja tudi rad imeli. Ta gospa je vsake za Miklavža in štumfe štrikala, vsazga je poklicala za rojsten dan, vsazga je poklicala za god, teh ni bilo malo. Kartice delala, take, so vsi občudovali, take mehne stvari, pa vem, da so vsi čutili, koliko je ona truda v to vložila. Pa molila je za njih, pa zamaši za njih dejala. Nič velikega, pa krati zelo velika ženska. To je boter in jaz bi jih bolj tako vzgajal k temu, no. Sem pa tudi težje doživel, ko sem jim prišel izsiljevati za botrstvo. Nekdo, ki sploh nima svojih otrok krščenih, ne nič, pa je hotla biti kar botrca, mi je šel pa tuk na živce. In tam kar nekaj pa jezna, pa pol huda, pa nekva, pa še pogojevala, pa kaj bo se dala. To mi je pa tuk pogrel, da sem pa tudi jaz na tem boljš bilo, da ne bilo. Res, no, to pa pol ne maram. Da nas vas vidim, da niste nasmejali bili za 10 sekund. Ja, no, tudi to. Tudi to je, ne? Vse sorte imaš tole z ljudmi. Mislite, da ima danes denar prevelik pomen v današnji družbi? Ja, preveč, kad si mislimo, da bomo kar z denarjem se rešili. pa se ne. Ja. Marjana sprašuje na svet, da bi bili dobri ljudje. Če imate kakšen na svet, kako bi postali dobri ljudje. Delati treba presep najprej korake dobrega in potem gre pa to naprej. Drugega ne morem spremeniti, sebe pa lahko. Vladka prav, glede na to, da je faca in pošten, če razmišlja, da bi šel v politične vode, to ste že povedali, ampak sem vam sem prebral. Kaj pomeni rek, pomagaj si in Bog ti bo pomagal? To ja, da moraš tudi Marija sam. Sprašuje. Da moraš tudi sam vse svoje narediti. Ja. Ja, če kar čakaš, da je noč, pa da v luf gledaš, tudi Bog nima kaj dosti narediti. Ne? Moraš tudi sam od sebe nekaj dati. Ne? To je res. Bernarda sprašuje, kako se rekreirate, da ste tako vitalen? Ja, se nisem malo kulu, pa to, pa skozi nogah. Super. Paratim. Ja. Ja, neč, jaz vem, da imate veliko dela, tako da bova tole končala, drugač pa sem par vprašanj, tudi ko sem jih imel spustu, tudi veliko vprašanj od sledilcev. Bo, pa upam, še da se bova ja še čez kakšne pol leta, leto, lahko, če bote najdel čas, pa ja. Bo, ste zelo prijeten sogovornik po mojem. Če bova še enkrat naredila, vas bom prosil vsaj za eno uro več časa. Tako da... Ja, vidim, vas je tudi fajn poslušal. Res sem vesel vašega obiska. To je prav lušen, no. Hvala, šlo. Vesel. Pa še tukaj le bliz, no, to je... Mislim, kad sem bil tam, ti si župni vaši. Šant-Laurenco. Ja, Šant-Laurenco, ja. Znam o tam. Lepo je. Se mislim, da zdaj sploh nimamo župnika. Ali hoti, streben ga hoti. Ja, mislim, da je tako. Tako da, ja. Hvala za obisk, res. Ja, hvala vam, da ste si vzel čas in upam, da se reši, kdaj. Vse. Vidva. Pa kjer lepaj te šumim, pa imam fajn kavico in vse. No, ne. Super, to imate, ja se bom ustavil. Tako da, res sem hvala, gledalci, hvala, ker ste tole gledali do konca. Pa se vidimo drugič na drugih intervjujih. Hvala, adio. Lep pozdrav.